predstavljamo vam vozilo Volkswagen Golf variant Highline z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 116.443 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo, zadnji spuščni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb in so v odličnem stanju. Enako velja za desno stran vzmetenja. Rezervoar goriva je brez poškodb. Obe zaščiti podvozja sta prav tako brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb. Tudi na desni strani so vse komponente v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb. Prednji odbijač vozila brez poškodb. Prednje levo platišče, prav tako brez poškodb, pneumatike, letnik 2021 ter 6 mm profila, levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče tudi brez poškodb, pneumatike imajo 3 mm profila, zadnji odbijač vozila je v odličnem stanju, zadnje desno platišče prav tako v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 3 mm profila, desni prak vozila brez poškodb ter prednje desno platišče brez poškodb, pneumatike letnik 2021 ter 6 mm profila.